Živa, Nate tukaj. Vsak nakup nepremičnine je dokaj kompleksna zadeva. Ponavadi zato, ker so pleteni zelo visoki zneski, pa tudi naša čustva. In če nepremičnino kupuješ prvič, je vse skupaj sam še ojačano. Zato sem ti danes pripravil 12 najpogostejših napak, ki jih delajo kupci, ki se prvič srečujejo z nakupom nepremičnine. Prva napaka je ta, da hoče oglaševano ceno za vsako ceno znižati. Kar je pa relativno slaba taktika. Moraš vedeti, koliko je nepremičnina, ki jo kupuješ, dejansko vredna. Zato ker prodajalci imajo pri postavitvi oglaševane cene različne strategije. Ena možna strategija je, da se prodajalcu ne mudi prodati in bo zato nastavil relativno visoko ceno, pa če kdo pride, pa kupi po tej ceni, mu bo za to ceno tudi prodal. Druga strategija je, da prodajalec postavi realno ceno, ampak jo mičken zviša, tiste 2, 3, 4%, zato da si pusti neki manevrskega prostora za pogajanja pred ceni. Imamo pa še tretji tip prodajalcev. To so pa tisti, ki se jim mudi prodati in postavijo realno ceno nepremičnine. In zdaj, če se boš hotel ti nekaj pogajati za to ceno, pa je ta cena že postavljena realno, se ti zna zgoditi dvoje. Ali da bo prodajalec enostavno precenil, da nisi resen kupec in da ne veš, kaj se na trgu dogaja, ali pa da boš enostavno preveč znižil ceno in s tabo sploh ne bo hotel imeti nobenega opravka. V vsakem primeru pa boš ti ostal brez tvoje nepremičnine. Druga napaka, ki jo delajo kupci, je ta, da si zastavijo previsok obrok, ki ga bojo mogli odplačevati za kredit za stanovanje. To enostavno pomeni, da se zadolžijo do maksimuma, kolikor se lahko. Kredit je pa vseeno dolgoročna zadeva in pogosto se zakreditiramo za naslednjih 20 ali pa celo 30 let. Če si boš obrok napačno zastavil, ti bo cela izkušnja nakupa tvoje prve nepremičnine ostala z grenkim priokusom. Če boš mogel vsak mesec šparati do zadnjega centa, zato da ti bo zneselo odplačilo teh obrokov, bo pa tudi ta tvoje stanovanje, namesto da bi užival v njem, bolj neko breme. Zato je zelo pomembno, da preračunaš, kakšen obrok lahko tvoj mesečni proračun še prenese in rajše malenkost počakaš, prešparaš malo več denarja, zato da lahko daš višji pol in da bo tudi tvoj obrok manjši. Tretja napaka je ta, da se zadolžijo z variabilno obrestno mero. In ja, sej vem, obrok pri variabilni obrestni meri bo od začetka nižji. In to je privlačno za dosti ljudi, sploh zato, ker ponavadi moraš že ves svoj denar dati za polog, ki si ga prešparil, in valjda potem hočeš imeti čim nižji obrok kredita. Problem pa nastane, ker se zadolžiš z variabilno obrestno mero za 15, 20, 30 let. Noben ne more čisto natančno predvideti, kaj se bo dogajalo v ekonomiji in kako se bo gibala obrestna mera. In čeprav se ta obrok z variabilno obrestno mero od začetka zdi mogoče kot dobra izbira, zato ker je ta znesek nižji, se ti zna zgoditi, da boš na koncu plačal celo več, kot če bi se zakreditiral z fiksno obrestno mero. Zato je sploh za nakup prve nepremičnine fiksna obrestna mera dosti boljša izbira. Lažje si boš splaniral, pa vedel boš točno, kakšen bo tvoj obrok za naslednjih 20-30 let. Četrta napaka, ki jo delajo kupci, ki prvič kupujejo nepremičnino, je pa ta, da se zadolžijo v tuji valuti. Vedno se zadolžuj v valuti, v kateri prejemaš svojo plačo oziroma v kateri imaš prihodke. Ker s tem, ko se zadolžiš v tuji valuti, vpleteš noter še tako imenovano valutno tveganje. Kaj pa je valutno tveganje? To, da bo tvoja valuta napram tisti valuti, v kateri si zadolžen, zgubila na vrednosti. In če se spomniš, par let nazaj smo imeli tak primer s švicarskimi franki, ko so se ljudje zadolžili v švicarskih frankih, zato ker so bila posojila relativno ugodna. Ampak potem je pa vrednost švicarskega franka narasla v primerjavi z evrom in nekaterim kreditojemalcem se je zgodilo, da kljub temu, da so že 3-5 let odplačevali ta kredit, so bili zdaj v evrskem znesku banki dolžni celo več. Zato ker se je vrednost njihovega kredita v evrskem znesku povišala. Peta napaka, ki jo delajo ljudje, je pa to, da kupujejo nepremičnino zavedno. Tvoje potrebe se bojo čez tvoje življenje spreminjale in kasneje boš verjetno rabil kakšno sobo več, za kakšnega otroka, mogoče se boš tudi preselil malo bolj ven iz mesta ali pa šel iz stanovanja v hišo. Zato je zelo pomemben, da že takrat, ko kupuješ nepremičnino, veš, kakšen bo tvoj dolgoročni plan. V večini primerov je situacija taka, da morajo ljudje za nakup neke večje hiše ali pa večjega stanovanja svoje prejšnje stanovanje prodati. In zdaj, če imaš ti to stanovanje oziroma hišo na dobri lokaciji, jo boš lahko dobro prodal, verjetno bo v teh 10-15 letih, ko boš ti bival v tem stanovanju ali pa v tej hiši, tudi vredno zrasla in boš tudi na ta način že malenkost profitiral. Če si pa že od začetka kupaš nepremičnino, ki ni na tok želeni lokaciji, se pa zna zgoditi, da ti ne bo zrasla vrednost ali pa da boš mogoče mogel celo pod ceno potem prodati, ker se ti bo mudil prodati nepremičnino za nakup nove, večje. Šesta napaka, ki jo delajo kupci, je to, da kupujejo brez agenta. Sploh takrat, ko kupuješ prvič svojo nepremičnino, se še ne spoznaš na trg, ne spoznaš se na zadeve, ne
ne veš, kje stvarne in pravne napake moraš pregledati na nepremičnini, zato da res kupaš nepremičnino, s katero ne boš dobil glavobola. Agentje smo v stiku z nepremičninskim trgom vsak dan, tako da vemo, kako preveriti nepremičnino, da boste res kupili zadevo, ki bo dobra in ki vam ne bo povzročala problemov v prihodnosti. In zadnja stvar, ki jo hočeva, je to, da bi se ti poslovanje z nepremičninami, nakupi in prodaje, zagabal že pri tvojem prvem stanovanju oziroma pri tvoji prvi hiši. Ne nazadnje pa tudi agent dela zate in si lahko tisto provizijo, ki mu jo boš mogel potem plačati, zelo hitro prenese not. V obliki tega, da te reši pred kakšnim slabim dealom ali pa, da se tudi izpogajajo zate za boljšo ceno. Recimo, v mojem primeru, ko sem jaz kupoval tole stanovanje, se je agent zame izpogajal za 10 000 evrov nižjo ceno. In v tem primeru si je svojo provizijo večkrat zaslužil. Sedma napaka, ki jo delajo kupci, je pa ta, da ne upoštevajo, kakšna vlaganja bojo potrebna v prihodnosti. Še posebej to velja pri hišah. Ti lahko hišo recimo že dobiš zelo ugodno, ampak, a si preveril, kdaj bo treba menjati fasado, ki te zlahka prije 20 000 evrov, kdaj bo treba menjati okna, kdaj bo streha za zamenjati, kakšna je kurilna naprava, a bo treba tudi to mogoče menjati v prihodnosti, kakšne so inštalacije. Na videz pocen nepremičnina, ki enkrat upoštevaš, koliko jo bo treba obnoviti v naslednjih 3-5 letih, se lahko potem izkaže, da je dejansko kar draga. In da ni vreda te cene, ki jo lastnik zahteva za njo. Vse te bodoče stroške moraš tudi upoštevati v vrednosti te nepremičnine, ki jo kupuješ. Osma napaka, ki jo kupci delajo, je ta, da čakajo na svojo popolno nepremičnino. To je še zelo problematično v takem trgu, ki ga imamo zdajle, ki je malo nepremičnin in ki je težko sploh nekaj dobiti za neko solidno ceno. Na takem trgu, če boš hotel plačati neko normalno ceno, boš enostavno mogel sprejeti tudi kakšen kompromis. Zdaj, a bo to, da boš mogel nekaj vložiti v stanovanje, da bo treba kaj zamenjati, mogoče bo to s starim pohištvom, v glavnem, nekje boš mogel sprejeti ta kompromis, zato da boš še zmeri bil znotraj nekega sprejemljivega budžeta in da boš dobil tudi nepremičnino za dobro ceno. Velikrat se pa ljudem potem zgodi, da najdejo stanovanje, ki jim je všeč, pa ki bi bili zadovoljni z njim, ampak enostavno rečejo, da ni perfektno. Se pa pol zelo hitro zgodi, da lahko na naslednjo primerno nepremičnino čakajo tudi 6, 10, 12 mesecev. V tem času pa seveda ne živijo na svojem in morajo živeti ali pri starših, ali pa nekje plačevati najemnino za to. Pa še potem vprašanje, če res dobijo tako nepremičnino, kot jo res hočejo. Osma napaka je, da ne vidijo potencijala nepremičnine. Včasih boš lahko dobil kakšno starejšo nepremičnino, ki ima noter staro opremo. In sam zaradi tega, ko boš prišel v to nepremičnino, pa videl, da je staro pohištvo, stara kuhna, da bi bila tla za zamenjati, se mogoče ne boš odločil za to stanovanje ali pa za to hišo. Dostkrat se pa lahko zgodi, da lahko lihne ta račun stare opreme, pa tudi treba stanovanje malenkost prenoviti, ceno kar konkretno znižaš. In potem, ko šteješ vse te stroške za obnovo, boš nazadnje ugotovil, da boš za stanovanje in obnovo plačal manj, kot bi plačal za obnovljeno stanovanje. To pa je enostavno zato, ker obstaja tudi določena premija v tem stanovanju, da se boš ti ukvarjal s temi prenovami, pa tudi, da boš te stare zadeve odnesel ven iz stanovanja. Zato tudi, če vidiš neko glas, ki ima staro opremo ali pa ki je razmetan, ki ga niso ustrezno pripravili na prodajo, pojdi ga vsaj pogledat. Lahko se zgodi, da bo veliko kupcev razmišljal tako kot ti, pa bojo rekel, ta stanovanje mi pa ne zgleda najboljš ali pa preveč bi bilo za prenavljati in lih zaradi tega bo potem manj popraševanja, manj potencialnih kupcev, kar pomeni nižjo ceno. Deseta napaka, ki jo delajo kupci, je ta, da gledajo samo ponudbe na nepremičninskih portalih. Lej, če se resno odločiš za nakup, ti jaz priporočam, da si najdeš enega dobrega nepremičninskega agenta, pa da z njim dobro sodeluješ. Dostkrat se zgodi, da nepremičninske agencije dobimo stanovanja in so prodane še preden jih sploh uspemo dati na nepremičnine.net in na ostale portale. Še posebej v tem času je to res izrazito, ker imamo veliko povpraševanj po stanovanjih, ampak na trgu nimamo ustrezne ponudbe stanovanj. Se pa tudi dogaja, da se lastniku mudi prodati stanovanje in zaradi tega, ker se mu mudi prodati, ker ima mogoče nekje neko drugo ponudbo in mora to hitro prodati, da bo lahko novo stanovanje kupil, pokliče agencijo in je pripravljen tudi po nižji ceni prodati to stanovanje, zato da bo posel čim hitreje sklenjen. In lih takrat pride do izraza to, da imaš ti agenta na svoji strani, da te bo poklical pa rekel, ej Nejc, lej, imam tole ponudbo, bilo bi genialno zate, nisem je še dal na trg, zato ker je cena tako ugodna in vem, da bom to hitro prodal, a bi prišel pogledat. In to je tudi nek tak trik, kako lahko v trenutni situaciji priješ tudi do stanovanja malenkost ceneje. Enajsta napaka, ki jo delajo kupci prvega stanovanja, je pa to, da kupijo preveliko ali pa premajhno stanovanje. Dobro razmisel, kakšno razporeditev prostorov potrebuješ, pa koliko prostora dejansko rabiš. Razporeditev je zelo pomembna, zato ker se včasih zgodi, da ima stanovanje manjše kvadrature boljšo razporeditev in tudi boljšo funkcionalnost, kot pa stanovanje, ki ima recimo 20% večjo površino. Zadnje, kar si želiš, je to, da kupaš novo stanovanje in ti potem zmanjka prostora lih za eno omaro za obleke ali pa za eno omaro, kamor boš lahko shranil živila. Na drugi strani imamo pa nasproten problem. Če kupaš preveliko stanovanje in ne uporabljaš nekaterih prostorov,
bo še zmeri mogel plačati za ogrevanje za celo stanovanje, rezervni sklad, ki se ponovato obračuna po kvadraturi, in pa še kakšni stroški vzdrževanja, ki se tudi računajo po kvadraturi prostorov, bojo padali v večji meri potem tudi nate. Zadnja, 12. napaka je pa ta, da kupijo stanovanje na napačni lokaciji. In ja, se vem, če greš malenkost ven iz mesta, lahko dobiš stanovanje ali pa hišo dosti cenej. Ampak, koliko te pa stane ta čas, ko boš zjutri mogel porabiti pol ure, da boš stal v gužvi, pa da se boš pripeljal do službe v center? Koliko živce ti bo požrl, ker se boš pelil domov in boš spet obtičal v gužvi? Pa ne nazadnje tudi to, da če živiš v neki vasi, nimaš tazga družbenega življenja. Ne moreš kar poklicati kolega, pa reči, dobiva se v centru. In če živiš v centru, ti mogoče vzame 2 minuti, tako, ko si pa izven centra, nekje na obrobju mesta, ti pa lahko vzame tudi 20 minut, pol ure. Tako da se splača tudi razmisliti, katera lokacija, pa čeprav malenkost dražja, ti bo prehranila čas in ti tako omogočila tudi boljšo kvaliteto življenja. Evo, to je bilo teh 12 napak, ki jih delajo kupci pri nakupu svoje prve nepremičnine. Če ti bo tale video všeč, pa če se ti spomniš še kakšno napako, stisni en like, pa pusti kakšen komentar tukaj, pa se vidimo v naslednjem videu. Čau!